Oja, hidriranje je rož. Ob zvoku zelo glasne sirene. Hvala za konec sirene, cenim. Živjo, moj imenik, dobrodošli v nov video Drug Dealer Simulator. Zdaj žigujem geto kaš, imamo še dva semenčka klele, imamo že velik posušene trave, kakor vidite. Imamo že ene 600-700 gramov klele, tako da čakam, da se še tole posuši, pa bom pa vse naenkrat kaj odnesel superca. Biznis kar gre, biznis kar gre, sem, imam en problem v tej igrici, kot prvo, slišam polcaj, to je velik problem, to je vedno problem v življenju. Kje ste? Pirip. Pibip, ne iza vogala, ki so kar... Ej! A lahko mirno potujem po mestu, polcaj, dejte mi mir. Problem je v tej igrci, ki mi je dejansko postal dolgcajt, ker... ni več toliko velik stvari za delat, ker ambena stranka ne vzema več toliko drog. Jaz imam na tone zalog trave, vsaka stranka pa hoče 40, 50, 20 gramov, nič, kaj to? Amben ga denarja ni, jaz ran denar. Okej, kukar dealer? Hočem kile prodajati in to je to, če gojiš, prodaš eno kilo in imaš mir, ne pa da se zdaj bava s paketi. Vem, da v te igrci so še ene druge droge, ki jih lahko miksaš, pa to sem... Popravic me sploh ne zanima to tok. Po tem videu po mojo, da bom malo pauze, ker bom počakal na kakšne update, kakšen mesec ali pa neki cajta, ker vem, da se igrca še update, tako da ni konc te serije, ampak mička na pauze. No, postal dolg sajt. Čop, buddy, got cash, a sam za denar naj ven hodam, ja veš, da ja, bomo kar malo počakal. In to je vse, kar delaš v tej igrci, pritisneš T pa čakaš do te stranke, ping, pa greš preverit na rožo, če je že zrasla ali jo pa moraš slučajno zaliti. Biti dealer je zelo adrenalinsko. Hodeš, prodajaš, čakaš, čakaš, čakaš. Ura je polnoč, kdo vrta v tej bloku, kle? Kjer ga bom pretepil? Kdo je? Inšpekcija v tem nam dom dal ti tamle. Polnoč je ura, tišina, pejt spat. V roku 2 ur imamo en ping, o! 40 gramov trave, o moj bog ja. Imam vas denar na kup, da zgleda, da imam malo več. Ole, imam že 2 jurja denarja. Rabam 10 jurjev, da začnem operacijo v večji bajti. Kimate agresivnega človeka, povej, da ga pretepem. A ja, mogoče mene mislijo. Ha, možno. V glavnem, kje ste stranke? O, čau, buddy, že dokaj nisem videl, starje. A me niste pogrežali, kad ko že en teden nisem nič dostavljal? Wow! How's it going, partner? Partner, ja, dej, kje več zasluž, pa bomo partneri, mater. Prodaje v trgovin, ali kje? Več sandvičev nared, pa več trave noter prodaj, mater. Jaz imam dost. Okej, nisem zadovoljen s svojimi dealeri. O, rosce, ojojoj, zalitite moramo. Pardon, rosce, tako, izvolite, kar hidrirajte se, da bote srečne, vesele, če že jaz nisem. A ja, še 40%, potem pa počakajmo. Ura teče, nič ne reče. Ena zjutraj že? Ja, 180 gramov, ta malo menda trave, ampak je toliko bolj kvalitet. Ne, ni, samo menda trave, to je vse, ta geto kaš. Daj to vrš po tleh. Daj mi duffel bag, da vse naenkrat kole poberemo. Uho, kjer kosilnik sem jaz, no? Kolik hitr delam. Brz, brz, dejmo na tla, bam, bam, bam. Ni cajta, hitr, trava se mora hitr posušit, drgat se gnije. Ne peket, sorry. Start drying, suši se, pihajmo. In posadimo še zadnja dva semena. To je zadnje upanje. Mogoče bojo pa diamanti gor zrastel. Navem. Zdaj grem pa lahko v kot, takole v steno. Zdaj pa spet čakamo na kakšen pisk ali na zalivanje rož. Tirep. En pisk je že bil, premalo. Kaj lahko kupam? A še kar mi govori, kje naj vodo kupam, igrca, pa koga je? A ne veš, da sem že kjele kingpin dealer, on mi pa še kar hoče vodo prodajati. Jaz slučajno ptiče slišim, ura je 2 zjutraj, a ne spijo ptiči? Lej, rosa, koliko je lepa. Ej, trava ti gleda čez spodan sama, kvaj to, šal je, daj ta regrat po trgi stran. Thank you, package. In sedaj ponevimo. Vse še enkrat. Oja, moj kup se veča, pogledajte to. 700 gramov že klele. Oh my god, kako trave. Tok velik trave pa menimo ne morem prodati. Problemi dealerja. Bomo pa še malo počakali zdaj, ne? Se imam cajt. Model, moje življenje kot dealer je kratko. Jaz moram na hitrco obogateti in uidati na Havaje. Voda. Gremo malo na sprehod spet. Na noge zaležane. Slišam te, hvala lepa, da si to glasen. Upam, da tehnologija pa prodajalcih nekoli napreduje in da so te walkie-talkie vedno to glasni. Jaz v celem dnevu prodam 50 gramov trave, to je to, ali to je ne mogoče? Jaz znoru.
A nijem pisku. Wow, Henry hoče že 14 gramov, yes. Stranka, ki je postala že odvisna. To pa ja. Henry, a ti dam lahko 20 gramov? Za ston ti dam 6 gramov viška, za ston. Dam ti 100 gramov trave, ni važen. Ti sam uporab, prodej. In ta zaloga trave sam v smradici v prostor klele, ano. Kva sem je, skladišče, da imam tako trave pri sep. Opa, falil sem pot, pardon. Kje si ti? A ja, kle, sploh te nisem videl, kva se mi skrivaš v senci noter. Srečno pot. Vsaj respekt se mi viša, če ne druzga. In sedaj naša normalna pozicija v kot in čakat. Kaj se je zgodil? 3 piske naenkrat, o moj bog. A je moj rojstni dan. Tis konec. Pekeč, pa je 3, 0,2 grama imaš tam noti, jaja, dej stran to vrš. A vi rabite kaj vode, priden jaz grem? Ne. Nad zahtevne rože, lepo, lepo. Lej! Lej! Jaja. Prec, ki so me videl, so šli raje v nas prav cesto, se vem, bojijo se me že polcaji. To je pa, ki sta glava in klele na ulce, no. Kom, kaj praviš? 2 imate denar za me, en hoče pa drugo, je res? Ti hočeš denar, ne, ti mi boš dal denar, ti mi boš tudi dal denar, ti mi boš pa tudi dal denar. Daj drogo kupte, ne mi denarja dajat. Najboljši dealer, ne, nočem tvojega denarja, sem še več hočem prodati. O, lej, wow, pa si pa veliko nakup. Kam pa greste? Skupinsko druženje? Kaj imate? Satanistični obredi? Daniela Amador. $500! Bro, samo, umakam se. Še laupat ne moreš. Ali je se kar una podal skos. Šprintaj! Loga pick-up tovornak. Zakaj se ne moram z avtom kle isto premikati? Daj da v avto vozim, jaz bi ta avto vozim. Soj Pablo Emilio Escobar. Mateus, pacitet, živjo. Kolik imaš pa ti na 144? Mrš! Več prodaj. Model. Če naslednjič ne proda saj za 300 evrov, model, konci s tabo, okej? Vem, kje hodeš, vem, kje živiš, vem, kje krofe kupuješ, okej? Vem, kje imaš krofe, zastrupu ti jom krof. Ne, te domišljije trenirat, taj čudna. A si ti izredil, Charlie, ako? Neki joške so ti povečali, ne? A pa v fitness hodeš, dob vedno. 480 evrov, pa mamo, koliko imam spet na sep? Jurja 700, okej, vse igre. Naslednjič, ko bo update, bom imel 10 jurjev na sep, okej? Koliko imam denarja? 3 urje 800, okej. Pred 10 urje bom da uprat, kaj itak 40 posta un hudič vzame. Ali nekako moram sploh uprat, nijem pojma. Stranke, kaj hočete, kaj bi ti? Kaj ti imaš isto denar vzame, pa kva je dealeri? Linci, pa tam sem glih bil. Kaj moram nazaj kle laufat, no? Jaz sem kmalo pisal na kakšen maraton, stari. Ha? Bomo kakšne rekorde podirali. Kako ste pa trenirali vaš maraton? Po mestu sem droge prodajal, pa leto gor pa dol. A ne, Lindsay. Hvala za XP pa to. Saj imam akcije, da se dogaja. Ojoj, rostce, čist sem pozabil, pejmo. Treba hitro zalivati. Bolj, ko so dehidrirane, manj produkta. Stari, garažo zran smeti. Sam to je dobro, da von smeti unič von trave. Genialna ideja. To sem se jaz sam zmislil. Ok, zalijemo z vodo, rastline morajo biti napite. Ali te rastline plavajo v vodi, ne da so napite. In v koč šakat. Na daj grem jaz lulat, stari. Ni važ, imamo cajt. Kolik je ura? Lej, 2 ure sem lulal, koliko cajta je bilo. Od 7 do 9, to je direkt 2 ure. O, pis, glihka sem nazaj pršel, to je znamenje. Rože rabijo vo... O, pred mojimi očmi je zrasel, zdaj pa še tega čakimo. Kako dobro zgleda, kad tvoj otročiček zraste. Zdaj vem, kako se moji starši niso onkoli počutili. Ker njihov otročiček ni onkoli zrastel. O, dan je že. O, svest drag, kako fajn. Se kar zmatra, se kar polučval, ej. Čez noc sem mogel prodajati. Kaj čmo, ano? Živo, koliko, 1 ali 2 stranki? Ali pa 4? 2! 2 dealerje, ali sem te, pa kogaj, te ful ma, to premalo kupuje. Vsak dan more vsak dealer 40 gramov, pa je bilo čist cool. Pepin ima denar za me, nič noče ta hoče, spet 40 gramov, vsaki če 40. Le, klej 40, klej je bilo 40, klej je bilo 12. Ja, mogoče se jo pa povečal. Mogoče moram res še 2 ure to igrico igrati, pa se bo počas stopnjeval, koliko ljudje naročuje. Gdje nana noter v palico? V palica denar! Koliko 40 gramov, s to imam pa že na sep. Ha, pripravljam. Že tečem k tebi, ne skrbi. O, a rabaš kaj? Ti imaš taka očala, bolj zabava pa to, rabaš droge.
Živijo Pepin, kako si kaj? Dobar, gre, lepo, uživaj, lep dan še naprej. Kaj to pomeni? Ha? Ja. Sam hote, desno, naprej, sam hot. Kaj se ustavljaš, kaj? Jaz tebe gledam, ti mene gledaš, okej? Okay? Loga mu dela. Hodi! Vem, kje živiš. Kupil sem vse polcaje, misliš od tebe, no? Kva? Kaj tukaj stojiš, če se tam polcaje mu ne lumer? Na, respekt. To level up, a lahko zelo rabim, da nadgradim uno. Tole salesman moram nadgraditi, da število prodaj poveča, pa manj cajta prije nova stranka naroči, točen to. Pa to lahko še parkrat, to še ne trikrat lahko level upam, ja, več bomo prodajali, to bo dna, res moram sam več to igrico igrati. Ja, to bo to za današnjo epizodo, naslednja bo pa čez en mesec, 14, bomo videli, kako bo šlo, ampak zdaj bom malo igral, malo bom denar naberil, naslednjič bom pa imel ta pravo gojišče postavljeno, 20 jurjev vredno, okej. Okay? Hvala lepa ste gledali, upam, da bi mi video všeč, pritisnite like, naroče se, lep dan še naprej. Aj, čau!